A veš, kaj ljudje pravijo, če boš pridno pa trdo delal, pol se bojo dobre stvari zgodile same po sebi. No, preden začnem z današnjim vlogom, bi se samo zahvalil vsakmu od vas, ki naj jo spremljate in gledate najine vloge, mi da pa lahko zaradi tega še naprej ustvarjava in živiva svoje sanje v bistvu. Danes je eden tistih dni, sicer na žalost Primoža ni z mano, ker ima nepomembne opravke, ampak Porsche Slovenija naj je spet povabil na njihov road tour in danes bova spet lahko vozila ene par glasnih Porschejev. Tako da, če še niste subscribali, po moje zdaj ta prav čas, da nama na YouTube kliknete tisti rdeč gumbek. Jaz pa se bom odpravil zdaj, da pogledam, kaj so nam letos pripravili. Danes sicer ne bom letal po parkirišču, ker zmešan tako kot v zadnjem videu, ampak težko skrivam svoje navdušenje že samo pogledom na to. Evo, po kratkem briefu je zdaj čas, da se odpravimo do avtov, si zberemo vsak svojega za začetek in gremo na pot. Evo, in tako kot lansko leto bova začela v Panameri, ta je celo sport turizmo, tista ta večja, zdaj pa je čas, da užgem tole zverino. Smo se namestili, vsi so vžgali motorje, kar je, že to je ena sama velika izkušnja, ker na parkirišču poln Porschejev zaslišaš te po večini 6 valnike, mi dva imamo 8 valnik celo. Nor zvok. Zdaj pa mislim, da bo počas čas, da... Ok, guys, so let's get everybody in line. Speljujemo. Spet začenjam z največjim možnim avtom, kar je še kar slaba stvar, ker se moraš takoj navaditi na to velikost, ampak mislim, da mi ne bo hudega. Se pravi Panamera Turbo, sport turizmo. Ta je za razliko od navadne Panamere še malo daljša. Meni osebno tudi bolj všeč kot navadna. Pa še opremljena je štirikolesnim volanom. Zdaj na začetku, tako da se motori ogreje, bomo šli malo bolj v easy. Tako da... Ampak že pri taki udobni vožnji je tole zakon. Čeprav tlele, zdaj bomo pa lahko malo hitreje izpeljali. Da vidimo, kaj zmore. Ima zelo dober zvok, sploh če ima še tako panoramsko streho, še več zvoka spusti noter, tako da noro, super začetek. Pa ne moram im tega, da ne rečem še eno okrog notranjosti tega avta. Pač ta avto je ustvarjen za udobje, čokoladno usnje, lesen volan zgorej pa spodej. Wow, res je pač ena sama lepota. Zdaj pa je čas, da je šla streha dol. In da zaslišimo oren zvok. Lepo prepeva. Right, left, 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 left,
slišali tole? Se vem, da je tale šele drugi, ki ga pelem, ampak mislim, da bo tale moj najljubši. Že zaradi tega pokanja. Mislim, da moj nasmešek pove vse.